Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, dovolite mi, da pričnemo z 23. sejo občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. Po pregledu ugotavljam, da smo sklepčni od 15 svetnikov in svetnic, nas je prisotnih 13, 2 sta se upravičili, tako da lahko nadaljujemo za našo 23. sejo. Kot predlog dnevnega reda ste dobili med gradivom, današnji dnevni red 23. seje, kot sem že dejal, vsebuje 10 točk. Predlagan dnevni red dajem v razpravo, v dopolnitev. Vkolikor ni dopolnil oziroma razprave, prosim, da kdor je za takšen predlagan dnevni red današnje seje, da z gradivom rok potrdi. Soglasno potrjeno. Hvala lepa. Prihajamo na naslednjo točko in sicer potrditev skrajšenega zapisa 22. redne seje in pregled uresničevanja sklepov. Prav tako zapisnik je bil tudi v vsebini gradiva, katero smo sprejeli. Odpiram razpravo na zapisnik 22. redne seje. Koliko ni razpravljalcev, prosim, da kdor je za takšen zapisnik, da ga z dvigom rok tudi potrdi. Hvala lepa, soglasno potrjen. Prihajamo na naslednjo točko in sicer informacija župana. Gospod župan, na vrsti ste. Hvala lepa. Lepo zdrav tudi z moje strani. Svetnice, svetniki, zdravljeni dobro občinsko pravo in predvsem gostje z vaših odborov, ki se v zadnjem času kar redno udeležuje vse, kar me tudi še posebno veseli. Zdaj, glede na to, da v točki informacije župana, ker imamo za vsaki mesec sejo nekih novih, velikih operativnih zadev ni, bi pač vas obvestil, da smo mi zaključili izdeli skozi Selnico ob Dravi, se pravi investicija skupaj z državo, tako da je cesta skupaj z našim pločnikom in tudi z povezavo z zadnjim delom Selnice zaključena. Kot vidite, nas se čaka zadnji ureditev na sedno leto, da bomo asfaltirali toto parkirišče, vendar je funkcija že takšna, kot bo tudi v prihodnje, se pravi, parkirišče bo za cesto in bo imelo svoj vhod in tudi svoj izhod, tako da ne bo zveste ni možno prihajati na pločnik oziroma na parkirišče. V tem sklopu teh del se še delajo taka, bom rekel, manjša popravila. Imeli smo tudi nekaj pripomb v zvezi z občani, ki so tu blizu doma, investitor oziroma izvajalec del se je z njimi že dobil, usklajujejo določene faze, določene popravila in če opazite, tudi se nekaj že popravlja, predvsem žleblovi pa na teh fasadah, tako da, kar se tega tiče, so tudi se dogovorili, nekaj še pa se kakrat v zraku in tudi dogovoreno, da se še dobijo z kakšnim strokovnjakom za gradbeno stroko, da bi potem videli, da so bila te pripombe pa pritožbe upravičene. In če bo se pokazali upravičene, bo se kakor najdli neki skupni jezik, da se to tudi popravi. Z ministrstva za gospodarstvo in razvoj smo tudi dobili odgovor v zvezi s tem, da vidite, da smo v letošnjem letu imeli dve vlogi za sofinanciranje investicij, potem 21. členu in smo v prejšnjem tednu dobili tudi odgovoreno po 3-4, da imamo vse odobreno in da bo sredstva tudi v tem letu še prišla. To se pravi, to je za cesto, ki smo jo investirali skupaj za potiselniške grabi, tam je višina približno 66 000 evrov in pa del povratnih sredstev z nula obrestno mero, ki tudi smo rabili za te pločnike, je tudi odobreno in se pravi, to pa gre za okoli 90 000 evrov. Tako da oba dva ta zneska bi morala še v letošnjem letu priti na naš žiroračun, kar bo nam še omogočilo, se pravi, še lažjo likvidnostno situacijo, ki je takrat nimamo problemov z likvidnostjo. Ampak leti pričakujemo, da bomo dobili, lahko se bo zgoditi tako lansko leto, da smo potem pač dobili ali zadnji teden v decembru, ali pa prvi teden v januarju. Nič narobe, samo da bomo dobili. To bi tudi pomenilo, ko se opazi, da to gora delamo na ulici proti Srbinu, Kobanske ulici smo če ravno začeli pozno, ampak smo zaključili investicijo, se pravi, to je bila prečrpališče za skorni del hiš, ki so nad Srblini, to je v višini približno
5 do 6 hiš, to se pravi, to je za njih 25 ljudi, kar nas tudi veseli. S tem smo zdaj omogočili tudi tem ljudem, da bo imeli vodo z normalnim pritiskom. Zadnja hiša, potem gor pri Ravšlo, Kavboju, pa po vsej verjetnosti bo potrebo še hidrofora, ampak skratka, vodo smo tu spodaj od višine LGO, tam, ko je Žunko doma, smo spravili na višino, tam gor, ko je Ravšl. Skratka, smo zaključili, zakopali stvar, priklopili na elektriko in tudi sosedi se dogovorili, ki smo tudi kopali po nekih zemljišči, kar ni javno, neke so ceste, neke so lepa zemljišča, tudi to je potrebno še vrediti, predvsem z gospodom Volmajerom je treba dogovoriti in tudi skleniti nekšni dogovor zvezi s tem, da se je to kopalo na njegovem zemljišču. Tako da pričakujem, da bo ta voda in ta sistem, ki smo ga zdaj reševali za Selniško, bi tudi bodoče probali reševati za cel del, se pravi dol proti Slemenu, proti Bistrici in tudi gor na Janževi gori. Se pravi, da bi reševali ne v globalo, ker potem se mora delati vodohram, to so pa velike investicije, gre tudi do nekaj 100 tavžnih evrov. Te investicije se pa rešujejo tam okolj 40 tisoč evrov in s tem rešimo lahko kar neko višinsko, približno 50 metrov se počasi dvigujemo z vodo. Tako da v naslednjem letu pričakujemo tam gor, ko bomo delali nad motalno cesto, pod motalno tudi, da bomo dali noti cel vodovodno in tudi v prihodnosti tudi zmontirali eno takšno prečepališče, ki bo omogočil za ljudi na tisti višini, da bi imeli nemoteno oskrbo s pitno vodo. V zvezi z NUC zdajom, kar je, morate vedeti, da na nosilu za uporabo stavbnih zemljišč je to edini osnovni izvirni vir. Zdaj smo uporabili tri izraze, kar to pomeni jasno. Lokalna skupnost od tega osnovnega vira tudi živi in dejansko nadomestilo za naše razmere pomeni to, da smo zdaj 10 let, recimo tudi pomate točko, potvrdili, da imamo, da smo imeli v običajnih merah, se pravi, nismo nič dvigovali, nič spuščali, skratka, stali smo na tem nivoju in imamo tudi nadomestilo predvsem v bližnjih občinah daleč najnižjo. To sem pomenil zato, ker smo dobili pritožbo oziroma Dravske elektrarne so se pritožile na ministrstvo, se pravi, za FURS, za upravo za javne prihodke, da je pač ta odložba, ki so jo izdali, skratki se ne strinjajo, v izgovor s tem, da, kot veste, država tudi zaračunava Dravskim elektrarnam, vsem elektrarnam koncesijo za rabo reke Drave in tisti del se pač oni zagovarjajo, da že plačujejo, ampak stvar je tem eno je koncesija, ki jo plačuje, ki jo računa država in potem država odstopi lokalnim skupnostim nekaj procentov, 60%, drugo je pa NUSZ. To je čisto drugačen zakon in to nima dovene, bom rekel, ta neposredne povezave z koncesijo. Tako da tu z Dravskimi elektrarnami teče lepi razgovor, ni dovene vroče krvi. Skratka, kot veste, da tu se lokalna skupnost, predvsem občina, ne smemo pustiti, kajti to je, kot sem že povedal, osnovni vir za razvoj teh naših krajev. Samo da boste imeli, da se pogovarjamo o številki s koncesijo in z tem nadomestilom, to za nas pomeni približno 350 tisoč evrov. To je taki denar, da lahko nekatere občine tudi zaperajo svojo zgodbo, če bi mogoče država drugače odločila, sem pa pripričan, da to ne bo naredila. Kar bi še na koncu povedal, jutri je 1. december, kot vidite, v Selnici se pripravljajo pač tako vsako leto, tudi letos se izvajajo dela, da bomo okrasili ta naš center Selnice. Letošnje leto pa še malo bolj, ker smo tudi dejansko, ko smo zaprli ta naš trg pred crkvijo in dejansko rešili drugač vhod pa izhod v samo Selnico, bomo delali tudi malo več. Skratka, delamo pa z društvi in predvsem gre tudi zahvala društvu Pauza in predvsem Janezu Liseku, ki dejansko je tudi posameznikom, ki vsaki dan delajo prostovoljno in tudi, ko boste videli čez en teden, ko se bo to prežgalo, kakšno je to delo. To je v bistvu čisto delo v dobri veri, da malo lepšemo naš sam kraj Selnico ob Dravi. In potem tudi v naslednjem tednu bo tudi v cele občine, tako vsako leto bodo šli ti naši, ki so vzdrževalci, za javno razsvetljavo bodo obvesli pač te svetilke. Tako da pričakujem, da bo za začetku tedna oziroma za začetku meseca decembra že tako rekoč okrašeno in bomo lahko v pričakovanju teh naših prazničnih dni. Pričakujem pa tudi, da se bodo imeli fajn in da tudi mogoče, da bi tudi sami posamezniki, pa predvsem vi svetniki, tudi jaz kot župan, da se udeležujemo teh prireditev, ki jih je kar nekaj, ne? Tako da vljudno vabljeni in pa lep dan. Gospod župan, hvala lepa za podane informacije.
Prehajamo na peto točko in sicer odlok o pokopališkem redu na območju občine Selnica ob Dravi, druga obravnava. Prosim direktorico Darjo Slivnjak, da nam poda vsebino. Lep pozdrav vsem skupaj. Hvala za besedo. Torej, danes imamo v obravnavi in to drugi ponovno odlok o pokopališkem redu. Na prvi obravnavi smo razpravljali o njem in ga sprejeli v predlagani vsebini. Po seji pa smo imeli še sestanek s predstavnikom crkvene skupnosti in pa z gospodom Tatalovičem kot svetnikom našega občinskega sveta in smo ponovno pregledali vsebine in dodali nekaj pripomb vsebin v 9., 13., 15., 11. in 20. členu, kar smo tudi v obrazložitvah predstavili. Jaz ostalih vsebin ne bi ponavljala, ta odlok je v obravnavi zaradi tega, ker je bilo potrebno v letošnjem letu, glede na to, da je lani v septembru bil sprejet nov zakon o pokopališko pogrebni dejavnosti, naše akte prilagoditi novi veljavni zakonodaji. Če pa ima še kdo kakšna dodatna vprašanja, bom pa z veseljem odgovorila na nje. Hvala. Hvala lepa. Točka je bila obravnavana tako na statutarno-pravni komisiji, kako na odboru za gospodarstvo. Prosim stališča statutarno-pravne komisije, da nam poda predsednik Tomislav Slivnjak. Spoštovani, lepo zdrav še z moje strani. Statutarno-pravna komisija je se seznanila oziroma obravnavala odlok o pokopališkem redu na območju občine Selnica ob Dravi in ga v tej drugi obravnavi občinskemu svetu predlaga v sprejem. Lepa. Prosim predsednika odbora za gospodarstvo, da nam preda stališča gospoda Slobodana Tataloviča. Lep pozdrav najprej. Odbor za gospodarstvo je obravnaval odlok o pokopališkem redu na območju občine Selnica ob Dravi v drugi obravnavi in ga predlaga občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi v sprejem v drugi obravnavi. Odpiram razpravo na omenjeno vsebino pod peto točko. Prosim. Ne zameriti, ampak jaz sem sicer sodeloval tam, ko smo usklajevali z prve obravnave za drugo obravnavo, ampak kljub vsemu tri malenkosti bi predlagal z amandmajem. Jaz sem obvestil občinsko upravo in župana v poslovniškem roku. So čisto enostavni, tako da bi jih kar prebral, pa bi jaz prosil, če to podprete, da malo bolj potem bi rekel odlok celovitno, celovit. Prvi amandma je k 15. členu, na koncu prvega odstavka se črta beseda tudi. Se pravi, da je eksplicitno potem, da mora izvajalec pogrebne dejavnosti upoštevati željo društva, kažem, tisti, ki imajo pač svoje protokole pri in seveda so izrazili svojci željo, da se opravi taka vrsta pogreba. Zdaj, ne vem, bomo glasovali o vsakem posebej. Preberem zdaj vse tri. Drugi amandma k 15. členu tudi, na koncu drugega odstavka se med besedi vodja enote vstavi beseda strelske, tako da je potem vodja strelske enote, ker je marsikdo spraševal, kakšne enote vodja, da se ve, da to, če sodelujejo strelci, tega je sicer v zadnje čase zelo malo, se opušča, ampak če je, da se ve, kdo je to. In pa tretji amandma k 43. členu, doda se nova alineja in sicer zadnja alineja sanitarije. Vemo, ponekod jih ni, tu v Selnici so, na drugem pokopališču jih pa ni, pa bilo treba poskrbeti za to, ne da se improvizirati. Hvala. Hvala lepa. Razprava na omenjeno vsebino je še vedno odprta. Vekoliko ni več razpravljavcev in kot smo seznanjeni, imamo
tri amandmaje, bom dal vsakega posebej tudi v glasovanje. V prvo obravnavo, seveda potem pa v glasovanje. In sicer prvi amandma smo rekli, da se pritiče 15. člena in sicer na koncu prvega odstavka se črta beseda tudi. Prosim, da vsebino smo dobili kot gradivo in dajem to spremembo na razpravo. Vkoliko ne, prosim, da z potrditvijo, kdo je za takšen amandma, da ga potrdi z dvigom rok. Soglasno, hvala lepa. Prehajamo k drugemu amandmaju in sicer prav tako k 15. členu. Na koncu drugega odstavka se med besedami vodja enote vstavi beseda strelske. Tudi to vsebino amandmaje dajem v razpravo. Koliko ni, prosim, da je za takšen dopolnilo, da ga se dvigom rok tudi potrdi. Soglasno potrjeno, hvala lepa. Prehajamo k tretjemu amandmaju, kateri se naveže na 43. člen in sicer doda se nova alineja sanitarije. Predlog amandmaja dam v razpravo, vekoliko ni. Hvala lepa, kdor je za takšno dopolnitev, prosim, da z dvigom rok potrdi. Hvala lepa, vsi tri amandmaje so bili soglasno sprejeti in prehajam k predlogu sklepa na peto točko in sicer predlog sklepa je sledeč, seveda z amandmaji, da se razume. Občinski svet občine Selnica ob Dravi sprejme odlok o pokopališkem redu na območju občine Selnica ob Dravi v drugi obravnavi. Kdor je za takšen predlog sklepa, prosim, da ga z dvigom rok potrdi. Soglasno potrjeno, hvala lepa. S tem končujemo peto točko, prehajamo na šesto. Glede na to, da imamo tukaj planirano poročevalko Marinko Konečnik Kunst in se še nam ni pridružila, očitno smo prehitri za nekatere. Če mi dovolite, da bi tole točko preskočili in se jo dotaknili, ko pride gospa poročevalka. Ste za takšen predlog? Hvala lepa. Hvala lepa, prehajamo na sedmo točko, kot smo rekli, bomo se vrnili na šesto točko kasneje. In sicer vsebina sedme točke je sledeča. Spremembe in dopolnitve statuta občine Selnica ob Dravi, skrajšan postopek. Prosim, poročevalko Darjo Slivnjak, direktorico občinske uprave, da nam predstavi vsebino. Hvala lepa za besedo. Jaz se opravičujem, ker moj računalnik zavrača ključek, da bi vsebino, ki sem jo pripravila, bolj nazorno lahko ob tem, ko razpravljamo o njej, gledali z tekstom v živo na ekranu, ampak se bom potrudila besedno dovolj jasno predstaviti zadevo, da bomo lahko sledili sporočilom in potem odločali o njih. Torej, mi smo se, priznam, lotili sprememb in dopolnitev našega osnovnega akta na priporočilo Ministrstva za javno upravo, ki je po svoji uradni dolžnosti tudi v naši občini opravilo nadzorstvo nad našimi akti, koliko so usklajeni z veljavnimi državnimi predpisi in priporočalo nekatere spremembe v našem statutu, te smo upoštevali, večina teh, tiste, ki niso bile smiselne po naši presoji in tudi niso ne v skladju z zakonom, nismo vključili v te spremembe. V glavnem pa smo spremenili določila statuta tista, ki se bolj enoznačno nanašajo po vsebini na to, da imamo mi enovito občinsko upravo, zato smo izvedli spremembe 11., 16. in 30. člena statuta in v teh spremembah te spremembe zapisali v 6., 10. in 15. členu. Gre samo za to, da smo izločili stavke, v katerih smo določali, da neke organe potrjuje
nek drug organ znotraj občinske uprave, ki jih nimamo, zato ker imamo enovito občinsko upravo. In vseh teh členih, kjer se je v bistvu ta splošna določila so pojavljala, smo jih popravili ali pa enostavno izločili. No, potem pa je drugi velik sklop vsebin, zaradi katerih smo posamezne člene statuta spreminjali takšen, ki se nanaša na neke pristojnosti organov, združljivost funkcij za posamezne člane enih ali drugih organov, prenehanje mandatov, vsebine, ki opredeljujejo nezdružljivost članstva, potem tudi v nadzornem odboru recimo in o odločanju javnih uslužbencev. To so pa členi 13. Tam v bistvu opredeljujemo spremembe glede vpogledovanja v dokumente. Pri volitvah v 15. členu smo črtali neke vsebine, ker če pogledate v statut, imamo čisto v prvem odstavku napisano, da se te zadeve urejujejo zakonom. V naslednjih treh odstavkih imamo pa ene detaljne vsebine iz zakona povzete, ker pa to niso statutarna določila, pač pa zakonska smo jih izločili, ker jih ni treba imeti v statutu. Poleg tega pa s tem, da smo ta zakonska določila izločali iz vsebin statuta, dosežemo, da kadar se zakonodaja spreminja, mi nismo prisiljeni spreminjati statuta, je bolj dolgotrajno veljaven in usklajen z veljavnimi predpisi. V teh vsebinah smo pač zdaj, če bi želeli po členih, jih lahko predstavim, ampak jaz mislim, da smo se potrudili v občinski upravi zelo nazorno v obrazložitvah, v vsakem členu napisati, zakaj smo nekaj popravili besedno ali izločili in bi bilo skoraj nepotrebno, da bi člen za členom brali pa iskali spremembe. Rada pa bi izpostavila mogoče člene 41. In pa novi 44. člen, kjer smo spremenili celotno vsebino kar obsežno, vezano na delo nadzornega odbora in na poročanje nadzornega odbora, to pa zaradi tega, ker ni bilo v skladu s sedaj veljavnim pravilnikom, kako se pišejo poročila o opravljenih nadzorih in kdo s kom sodeluje in kako izvajajo svoje aktivnosti. Iz člena, kjer je bilo opredeljeno, da župan skrbi za obveščenost nadzornega odbora, smo tudi to anomalijo odpravili zaradi tega, ker ni dolžnost občana, župana občine, da skrbi za obveščenost nadzornega organa, pač pa je to naloga predsednika nadzornega odbora, tako da smo take malo nerodne zadeve popravljali, to imamo v 48. členu statuta zapisano ali v 23. teh sprememb in dopolnitev. Potem smo v 62. členu recimo tudi te pristojnosti, kdo koga izloča iz kakšnih upravnih postopkov, pravilno je zapisali. Na koncu smo v 68. členu popravili okoli tega, kdo lahko razpusti vaški odbor, se sama zdaj zataknila, ker je prišlo čisto do enega lapsusa zapisanega v statutu, kajti nihče ne more vaškega odbora razpustiti, lahko pa občinski svet razpusti vaško skupnost, če ne izpolnjuje nekih zakonskih določil in sprememba statuta, s katero se je ukinila recimo vaška skupnost, pa začne veljati ta statut šele, ko poteče mandat tistim članom vaškega odbora, ki so pač zaključili ta konkretni mandat. No, takšne zadeve smo morali v bistvu, nekatere je bilo pa dobro, da smo popravili v našem statutu. Hvala za besedo. Če ima kdo kakšno vprašanje, ker je bilo karkoli nerazumljivo, sem pa tukaj na razpolago, da dajem odgovore. Točka je bila obravnana tako na statutarno-pravni komisiji, na odboru za gospodarstvo.
na odboru za gospodarstvo, tako je. Stališče statutarno-pravne komisije nam bo podal, se upravičujem, sem šel na šesto točko. Sedme točke je. Točke so bile obravnavane na statutarno-pravni komisiji, na odboru za negospodarstvo in na odboru za gospodarstvo. Prosim, predsednik za statutarno-pravno komisije, da nam poda stališče. Hvala za besedo. Torej, statutarno-pravna komisija je obravnavala predmetne spremembe in dopolnitve statuta občine Selnica ob Dravi, za katerega je predlagan skrajšani postopek in ga predlaga v obravnavo in sprejem po skrajšanem postopku občinskem svetu. Hvala lepa, da se vprečujem. Stališče odbora za negospodarstvo nam bo podala predsednica Ljubljana Zato. Pozdravljeni. Tudi odbor za negospodarstvo se je seznanil s spremembami in dopolnitvami statuta občine Selnica ob Dravi v skrajšanem postopku in ga predlaga občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi, da ga sprejme v skrajšanem postopku. Hvala. Stališče odbora za gospodarstvo pa nam bo podal predsednik Slobodan Tatalović. Tudi odbor za gospodarstvo je obravnaval spremembe in dopolnitve statuta občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku in jih predlaga občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi v sprejem po skrajšanem postopku. Zdaj, če je kdo gledal, mogoče to, kar ste dobili, ta stališča na mize, tam je en slovnični lapsus in jih predlaga, jaz sem tako prečital tudi. Hvala. Odpiram razpravo na sedmo točko današnjega dnevnega reda. Prosim. Vekolikor razpravljavcev ni, zapiram razpravo in prehajam k predstavitvi predloga sklepa, ki je sledeč. Občinski svet občine Selnica ob Dravi sprejme spremembe in dopolnitve statuta občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Kdo je za takšen predlog sklepa, naj ga z rokom potrdi. Hvala, soglasno potrjeno. S tem končujemo sedmo točko in prihajamo na šesto točko, kajti med nami prav lepo pozdravljam gospod Marinko Konečnik Kunst. Zdrav. Lep pozdrav. Lahko gremo že poslovnik, da bo še ono umirla, ne, gospod Marinko? Te pa gremo še zdaj. Ok, na osmo točko. Osmo točko, potem pa da. Prav. Hvala za predlog. Prehajamo na osmo točko in sicer spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občine Selnica ob Dravi, skrajšan postopek. Tudi za to vsebino je poročevalka, direktorica občinske uprave, gospa Darja Slevnjak. Hvala lepa. Torej, po obisku uradnice iz Ministrstva za javno upravo in službe za lokalno samoupravo smo pregledali tudi poslovnik občinskega sveta občine in ugotovili, da je tudi ta, ki je bil sprejet leta 2007, potrebno malo poažurirati in tukaj v manjšem obsegu, kot ste opazili pri statutu, gre pa za to, da smo tudi tukaj usklajevali neke neaktualnosti ali pa mogoče neegzaktno zapisane vsebine z veljavno zakonodajo, predvsem z zakonom o lokalni samoupravi, pa tudi kaj vezano na Ustavo Republike Slovenije in pa zakon o upravnem postopku. Torej, v 11. členu, s katerim smo začeli, z popravki smo ga črtali v drugi odstavek v celoti, zaradi tega, ker dikcija zapisana v tistem odstavku, da po prenehanju mandata občinskega sveta te isti osebi preneha tudi mandat v javnih zavodih ali pa v javnih podjetjih, katerih ustanoviteljica ali soustanoviteljica je občina, kar ni res, kar ne velja, zaradi tega, ker ni organ imenoval človeka v članstvo teh svetov, pač pa občina. Zato mu v javnih zavodih ali javnih podjetjih mandat teče dalje. 14. člen je bil tudi nespretno zapisan, kajti po ustavi imajo zgolj poslanci državnega zbora, imuniteto člani občinskega sveta pa ne. Potem, kar se tiče 45. člena poslovnika v
v tistem členu smo spremenili v četrtem odstavku za to besedico na seji v pri točki, kajti pravila potrebnih števil glasov so drugačna pri različnih dokumentih in aktih, ki se sprejemajo in da se lahko veljavno dela in sklepa na seji smo v te detajle spremenili pri točki, ker recimo, to sem že na vseh odborih kot delovnih telesih razložila, se veste, pri sprejemanju statuta mora biti 2/3 glasov vseh svetnikov, recimo pri poslovniku pa je dovolj 2/3 prisotnih svetnikov. In s tem smo omogočili delo seje, ker smo natančne definirali te vsebine. No, natančne smo definirali tudi v 49. členu, kako se glasuje. Vemo, da na sejah občinskega sveta se sprejemajo sklepi in z njimi odločitve, zato smo tiste sprejemanje odločitev spremenili v sprejemanje sklepov. Pa mogoče se potrudili še bolj eksaktno povedati, da tisti, ki ne, se ne opredeli, ki ne glasuje, ni opredeljen in ga ne moreš šteti ne za, ne proti. Potem, kar se tiče sprememb, se mi zdi pa, da je potrebno še dve stvari izpostaviti. Ena je, kako se piše zapisnik. V 54. členu smo zato naredili spremembo in zapisali tako, kot v bistvu zakonodaja in praksa veleva. Zapisnik je treba napisati v skrajšani obliki in ni pomembno, kaj posamezen član organa, kot je občinski svet, razmišlja in odloča, pač pa je pomemben sklep organa, zato v zapisniku je pomembno, da se ve, kdaj je bila seja, s kakšnim dnevnim redom, ki je bil potrjen, koliko svetnikov je bilo prisotnih, kateri sklepi so bili sprejeti in z kakšnim številom glasov. Zato smo iz tega člena izločili tista določila, kjer opredeljujemo, da moramo zapisati tudi razprave posameznih razpravljavcev. No in v 55. členu smo spremenili zapis, kako je z snemanjem sej in hrambo teh posnetkov. V skladu z zakonom o varstvu podatkov osebnih nismo imeli pravilno zapisanih zadev, ki so pač pred 10 leti bile drugače opredeljene. Danes pa je pomembno, da dajemo večji poudarek varstvu osebnih podatkov in seje se lahko snemajo samo za potrebe zapisnika, je stališče pooblaščenca, ko je zapisnik narejen in potrjen, hramba tega audio ali pa video posnetka za nas ni več predmet hrambe, ampak ga je treba uničiti. Če pa bi vendarle kdorkoli ali od članov občinskega sveta ali od občanov želel še enkrat slišati, kaj je nekdo in eksaktno, kaj je razpravljal na sami seji, pa lahko pride na občinsko upravo, kjer bo lahko v prisotnosti pooblaščenega uslužbenca posnetek še enkrat poslušal in se z njim seznanil. Ampak ko je zapisnik seje potrjen, je zadeva, kar se tiče občinske uprave, uničena. S tem se varujejo osebni podatki posameznika in njegova integriteta, da ne bi kdajkoli kdorkoli kaj izrabljal. Zelo velika sprememba pa se je v bistvu opredelila glede na obstoječe in dosedanje prakse v 77. členu, kjer smo dodali 77a člen, s katerim sledimo evropski resoluciji, ki pač veleva, da je treba vedno bolj zaradi transparentnosti delovanja, se veste, da je delovanje tako občinske uprave kot občinskega sveta javno in tudi vseh delovnih teles in evropski vplivi nam narekujejo, da moramo vedno bolj javno dajati v obravnavo tudi še prednjih damo na organ in njegova delovna telesa akte, ki jih pripravljamo v občini. In zato smo v tem členu definirali
časovnico, koliko pred obravnavo, pred sklicom seje občinskega sveta prej je treba lokalni javnosti, drugim splošnim javnostim ali pa strokovnim dati na razpolago predlagano gradivo, ki bo šlo v obravnavo in v proces sprejemanja. To so te glavne spremembe in dopolnitve v poslovniku občinskega sveta, ki smo se jih, upam, da dovolj razumljivo in natančno potrudili tudi zapisati in razložiti v obrazložitvah. In kot sem rekla že prej, če pa bi želel kdo še kaj, bom pa z veseljem odgovorila na vprašanje. Hvala lepa. Hvala. Točka je bila obravnavana na statutarno pravni komisiji, odboru za negospodarstvo in odboru za gospodarstvo. Prosim predsednika statutarno-pravne komisije, Tomislava Slivnaka, za njihova stališča. Predlagane spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občina Sevnica ob Dravi v okviru predlaganega skrajšanega postopka je obravnavala statutarna pravna komisija in te spremembe in dopolnitve predlaga prav tako v skrajšanem postopku v obravnavo in sprejem občinskemu svetu. Hvala. Stališče odbora za negospodarstvo nam bo podala predsednica Ljiljana Sok. Odbor za negospodarstvo se je seznanil s spremembami in dopolnitvami poslovnika občinskega sveta občine Selnica ob Dravi v skrajšanem postopku in ga predlaga občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi, da ga sprejme v skrajšanem postopku. Hvala. In stališče odbora za gospodarstvo nam poda predsednik Stanislav Radulović. Odbor za gospodarstvo je obravnaval spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občine Sevnica ob Dravi po skrajšanem postopku in jih predlaga občinskemu svetu občine Sevnica ob Dravi v sprejem po skrajšanem postopku s predlogom, da se črta zadnji stavek 5. člena. To je mogoče sprememba glede na ostale, ki so to predhodno tudi obravnavali. Menili smo, da je nepotrebni stavek tam, samo komplicira zadeve. Hvala lepa. Na 8. točko odpiram razpravo. Prosim. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, ker predsednica v stališču oziroma v zapisniku odbora za negospodarstvo ni zajela razprave iz tega našega odbora, ki sem imel mnenje in pa seveda predlog, je bil tudi na odboru sprejet. In sicer, gledajte, zdaj, če bomo treba malo bolj podrobno to razložiti, tu mi je začelo ven 4 leti ta 8. člen oziroma 54. člen prvega odstavka, ki se spremeni, da se ob vsaki seji piše zapisnik, kar je vredo. Zapisnik se piše v skrajšeni obliki, vsebine razprave ni predmet zapisnika. Ok. Če je temu tako, potem treba dati možnost na drugi strani, v 55. členu, ki piše potek seje, se zvočno in slikovno snema. Zvočni in slikovni posnetek seje občinskega sveta je namenjen izdelavi zapisnika in se hrani, dokler ni potrjen zapisnik seje. In to je vredo. No, zdaj pa, v čem je problem? Član sveta in drug udeleženc javne seje v nadaljevanju piše, če je za to dobil dovoljenje predsedujočega. Če je dobil. To je za mene sporno. No in tako naprej, če prečitate, na odboru je bilo takoj popravek, namesto če bi bil predlog ki. Ker sem pa šel enkrat še pogledati, to pomeni, če napiše ki, to še ne pomeni, da ti je že dal, če ti je dal. Ki ti je dal, če ti je dal. No? In zato bi bilo v nadaljevanju član sveta in drug udeležen javne seje obvesti predsedujočega, da želi poslušati magnetogram. V nadaljevanju poslušene seja se uprave v prostoru občinske uprave ob navzočnosti pooblaščenega javnega služenca in tako dalje. Torej, ne more biti sporno nič, da bi bilo ali bo mi dal, ki bo mi dal ali ne bo, jasno. Obvesti predsedujoča, da želi poslušati magnetogram pika. In ni nič interpretacije in nič ni spornega. Skratka, vse ostalo bi bila interpretacija, ali mi želi dati, ali bo mi dal,
ali ga moram prositi, poslije sveda ga zaprosim, ampak mi mora automatsko dati možnost. Brez nekih razprav, ali bi mi dal, ali ne bi dal. Skratka, v tem še eno leto ne čutim spornosti, da ne bi dobil možnosti, kaj pa vemo, kako bo naprej. Skratka, ta poslovnik ni za ta mandat, ampak je najbrž tudi za druge mandate, ampak vsak občinski svet ga lahko tudi spreminja, kar je tudi res. Hvala lepa. Hvala lepa. Razprava je še vedno odprta. Zakolikor ni razprave, razpravo zapiram in prosim direktorico, glede na to, da je bilo navedeno, da se je podlaga za spremembe pridobivala na državnem nivoju oziroma celo na evropskem, prosim, da kolikor je. Res je, na odboru za negospodarstvo smo razpravljali o tem in ker smo se dogovorili, da bomo te stvari uredili tako, da bomo tisti čez spremenili v ki je dobil soglasje, jaz sem to smatrala za urejeno in nisem danes izpostavljala, tako da brez skrbi zadeva, ki preden gre v objavo v MUF, s tem bo postala veljavna, ne? Bomo zagotovo spremenili tako, kot smo dogovorili. V redu? No, mislim, da to smo že dogovorili, ampak malo bolje še pogledaš, ki ne zadostuje. Lahko tudi. Lepo prosim. Če prijete meni. Se strinjam, jaz sem takrat tudi razložila, ne, da čisto vsak, ker ne more priti, ne vem, gospe Nadi, recimo, ki piše zapisnike, ne, in ima te posnetke, da z njihovo pomočjo napiše kvalitetno zapisnik. Jaz sem pa zdaj tu, bi pa rad poslušal, ne. Je treba, ker pa se jo vodi predsedojoči, je treba njega obvestiti, da je nekdo želel, ker gre za varstvo osebnih podatkov. In skozi to je potem pooblaščen uradnik dobil tudi v bistvu, bi rekla, dovoljenje, ne, da pokaže ali pa nalogo, da izpelje. Gre čisto za formalne postopke, ki vlada. Bomo uredili, da bomo napisali tako, da se obvesti, da bi želeli pogledati. V redu. Hvala lepa, ste zadovoljni? Lepo prosim, da se ta sprememba vsebine zavede v zapisnik, da bo tudi podlaga za popravek tega poslovnika. Razprava je zaprta, zato bom prišel k predlogu sklepa z predpostavko, da se spremeni oziroma dopolni vsebina, ki je bila predlagana za tale 5. člen oziroma 29. člen v poslovniku. Mi je popolnoma jasno oziroma nam vsem, za vsebino, ki ga je pa podal gospod Fras, pa prosim, da se še enkrat prosim, da se to zapiše v zapisnik in da se bo točno vedelo, kaj je potrebno popraviti. Se strinjamo? Hvala lepa. In predstavim predlog sklepa, ki je sledeč. Občinski svet občine Selnica ob Dravi sprejme spremembe in dopolnitve poslovnika občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Kdor je za takšen predlog sklepa, prosim, da ga zdvigo v rok potrdi. Soglasno potrjen, najlepša hvala. S tem smo končali 8. točko. Sedaj pa lepo prosim, gospa Marinka, da se nam pridružite pri 6. točki in sicer vsebina odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Selnica ob Dravi, prva obravnava. Lepo prosim. Hvala. Vsem prisotnim lep pozdrav in najprej opravičilo, da sem vam zmedla dnevni red. Nekam zelo hitro ste danes prišli do točke 6, tako da se vsem lepo opravičujem, pa upam, da bomo ravno tako lahko kvalitetno opravili razpravo te točke. Pred vami je odlok, ki obravnava nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. To je dajatev, za katero sem prepričana, da jo vsi v tem prostoru poznate, morda z različnih vidikov, morda iz različnih razlogov, ampak zanesljivo jo poznate potem, da vsako leto, morda večkrat, prejmete položnico, pozdrav iz finančnega urada Republike Slovenije oziroma njegove izpostave v Mariboru, na katerem piše, koliko nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča ste dolžni plačati. Nadomestilo je dajatev, ki jo je v naš sistem vnesel že zakon o stavbnih zemljiščih iz leta 1984.
in je eden najbolj trdovratnih inštrumentov na področju prostorske politike, kar jih jaz poznam, ker je naravnost neuničljiv, z njim se ukvarjamo že več kot 30 let, čeprav je že od začetka 90-ih let obravnavan kot dajatev z izrazito prehodnim značajem, prehodnim pa zato, ker bi jo naj že v začetku 90-ih let nadomestil davek na nepremičnine. O tej dajatvi je že v začetku 90-ih let tudi razsojalo ustavno sodišče. Povedalo je, da je dajatev neskladna z spremenjenim družbenim ekonomskim sistemom, ki smo ga implementirali v letu 91. Da pa jo je mogoče recimo tolerirati, recimo izberimo tak izraz, do drugačne ureditve obdavčitve nepremičnin in to predvsem iz razloga, ker bi ukinitev te dajatve bistveno posegla v sistem financiranja lokalne samouprave oziroma v prihodkovno stran občinskih proračunov po vsej državi. Moram reči, da je bilo, kot verjesto veste, v preteklosti kar nekaj poskusov, da bi prišli do zakona o davku na nepremičnine. Najbolj resna konec leta 2013, ko je bil tak zakon tudi sprejet. V tistem času smo bili, mislim, da dvakrat seznanjeni z vrednostjo naših nepremičnin, na način, kot jih opredeljujejo predpisi o množičnem vrednotenju nepremičnin v začetku leta 2014, pa tudi z poskusnim izračunom davka na nepremičnine. Celotni, da rečem, poskus ali pa zgodba se je končala na ustavnem sodišču v spomladi leta 2014, ki je razveljavilo zakon o davku na nepremičnine in vrnilo v uporabo občinske predpise, ki urejajo nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. Takrat je bil v uporabo vrnjen tudi vaš sedaj veljavni odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča. Treba pa je povedati, da so se v zadnjih 3-4 letih zelo okrepil, da se je zelo okrepil obseg pritožb pravnih in fizičnih oseb na odločbe, s katerim so jim odmerjene te dajatve, da je o ustreznosti občinskih predpisov, ki urejajo nadomestilo, večkrat odločalo upravno sodišče, da je o tem odločalo tudi ustavno sodišče in da je večina odločitev bila taka, da je za občine neugodna ali drugače. Večina odločitev je bila taka, da je pritožnik imel prav, kar je državo spodbodlo k temu, da se natančneje ločili analize te dajatve. Lani poleti je država naslovila, že torej zadolžila Ministrstvo za finance, za okolje in prostor in za javno upravo, da skupaj z asociacijami občin, torej Združenjem občin, Skupnostjo občin in Združenjem mestnih občin, pripravijo priporočila, kako izboljšati ta sistem, in da v tem smislu izvedejo tudi posvete za občine. Vse to je zdaj za nami. Vaša občina je seveda v skladu s priporočili pregledala lastni odlok. Država izrazito priporoča, da naj občine samoinicijativno pregledajo svoje odloke, da se v kakih pritožbenih postopkih ne bi zgodilo, da bi bilo treba precej zmanjšati prihodkovno stran v občinskih proračunih. Naj povem, da v državi nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča predstavlja med 8% in 23% prihodkov v občinski proračun. Zdaj, to je neki splošni taki okvir. Odlok, ki je danes pred vami, praktično je preveritev sedaj veljavnega odloka in ga v bistvenih vsebinah v celoti povzema.
V normalnih okoliščinah bi bile pripravljene spremembe in dopolnitve veljavnega odloka, vendar za sprejemanje sprememb in dopolnitev nimamo pravne podlage. Zakon o izvrševanju proračuna Republike Slovenije za leti 17 in 18 je pravna podlaga samo za sprejemanje novih odlokov, kar pomeni, da če veljavnem odloku želite premakniti samo vejico, je s tem namenom treba sprejeti nov odlok. Vaš odlok, ki je danes pred vami, v celoti torej povzema osnovna določila odmerjanja ali pa odločitve kriterije v zvezi z odmerjanjem nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. To pa so členitev občine na dve območji, na prvo in drugo območje, na katerem se plačuje nadomestilo. Potem merila, na podlagi katerih se vrednoti oziroma točkuje nadomestilo. Ta merila so vezana na opremljenost določenega stavbnega zemljišča, so vezana na to, kje to stavbno zemljišče leži v prvem ali v drugem območju, so vezana na to, kakšna dejavnost se na takem zemljišču opravlja in so vezana na to, kakšne so možnosti za recimo neko boljše ali pa izdatnejše pridobivanje dohodka na tem stavbnem zemljišču. Odlok je dopolnjen oziroma morali bi bolj reči usklajen na področju pobiranja nadomestila za nezazidano stavbno zemljišče na ta način, da je prilagojen na novo sprejetemu prostorskemu aktu, torej občinskemu prostorskemu načrtu, zato da so ti recimo da zagotovljena konsistentnost pridobivanja podatkov za ta namen. Odlok, tako kot doslej, povzema način izračunavanja nadomestila, ta se izvede s točkovanjem, z določanjem vrednosti točke in z upoštevanjem zavezančevega površine, bodi si pri zazidanem stavbnem zemljišču stanovanske ali poslovne površine, pri nezazidanem stavbnem zemljišču pa površine nezazidanega stavbnega zemljišča. Odločbe, ker je to v skladu z zakonom, izdaja finančni urad pristojen za vašo občino, torej Mariborski. Podatke za odmero nadomestila pa pripravlja občinska uprava. Pri tem je dolžna prevzemati podatke iz uradnih evidenc, upošteva tudi podatke, ki jih prijavljajo zavezanci sami, zlasti v zvezi z spremembami, ki se dogajajo med letom in tudi vnaprej se nadomestilo plačuje po obrokih, tako kot je bilo to doslej. Odlok je prilagojen v delu, ki se nanaša na oprostitve plačila. Tam je opuščena ena oprostitev, ki je tudi sicer po informacijah v občinski upravi doslej niste nikoli uveljavljali. To je oprostitev, ki govori o tem, da je nekdo za eno leto, neposlovni subjekt, za eno leto oproščen plačevanja nadomestila, če je zaposlil vsaj 5 delavcev, ki imajo sedež v občini Selnica. Taka oprostitev po zakonu ni dopustna, na to država posebej opozarja, da je treba oprostitve uskladiti s predpisi. Dodana pa je še ena prehodna določba, glede na sedanji odlok, to je odločba, ki pove, s katerimi vrstami prostorskih aktov so določene kake vsebine za nezazidana in zazidana stavbna zemljišča. Toliko mogoče v... Najlepša hvala za strokovno obrazložitev omenjene vsebine. Kot sem že prej pričel, se je ta točka obravnavala tako na statutarno-pravni komisiji, kako na odboru za gospodarstvo. Prosim statutarno-pravno komisijo, da nam poda njihova stališča, gospoda Tomislava Slivnjaka. Pravkar predstavljen odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Selnica ob Dravi, oziroma njegov predlog, ki se obravnava v prvi obravnavi, z njim se seznanila tudi statutarno-pravna komisija, in ga predlaga občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Hvala lepa. Prosim stališče odbora za gospodarstvo, da nam predsednik Slobodan Tatalović predstavi. Odbor za gospodarstvo je obravnaval odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča občini Selnica ob Dravi prvi obravnavi in ga predlaga občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi v sprejem.
Odbor je še dodal en stavek, eno željo, pravzaprav za obravnavo v občinskem svetu pripravi občinska uprava tabelo primerljivih občin, iz katere bo vidna višina nadomestila. Je bilo to upravljeno, tu bomo dali druge obrazo, da je bolj konkretno. Imamo samo dobro. Smo obljubili, ja, ampak dejte to, da je to predčerajšnjem, smo rekli, reči, da imamo za več občin, jaz imam samo za dve in tudi za osko področje. Sedaj bom pa glede na to, da je ta pobuda dana na odboru za gospodarstvo, do drugega branja bo pripravili pa vse posamezne, za fizične osebe, za podjetja, tako rekoč, pa za ta področja, za občine Selnica, Ruše, Lovrenc, ker poznamo stvari. Ne. Hvala lepa za dodatno obrazložitev. Na omenjeno temo, odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Selnica ob Dravi prvo obravnava, odpiram razpravo. Prosim. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Strinjal bi se z gospodom Dotalovičem in predlogom odbora za negospodarstvo. Taka primerjava se mi zagotovo zdi potrebna in dobrodošla pri odločanju svetnic in svetnikov. Vsebinsko samo eno drobno vprašanje glede 22. člena. Tukaj mislim, da je prišlo do ene napakice in se verjetno nanaša 22. člen na 21. člen in ne na 22. člen. Smiselno, ne? To je to. Hvala. Hvala. Razprava je še vedno. Prosim. Jaz sem se pa malo več pripravil. Z odlokom o namestilu za uporabo stavbnega zemljišča, torej na novo ugotavljamo stanje stavbnega zemljišča, hkrati pa določa merila in kriterije, kot je plačeno, in s tem nimam težav in ni narobe. Potrebno pa je opozoriti na pasti znotraj tega odloka. In sicer, najprej so občine so na veliko sprejemale in širile zazidalna območja, že željo, da imajo čim več parcel za gradno objekto. V procentih ima občina Selnica ob Drave preveč parcel, ki niso zazidana. Zakon občine sili k temu, da najprej se zazidajo parcele znotraj zazidalnih območij, v naši občini oziroma v centru Selnice pa so v veliki meri parcele za kmetijsko dejavnost opredeljene kot nezazidana stavbna zemljišča. Ta zemljišča so knjižena kot kmetijska zemljišča, hkrati pa jih uporabljajo oziroma so za namen kmetovanja in preživljanja. S tem odlokom pa parcele obremenjujejo z novo dajatvijo po kvadratnem metru 003, kar do sedaj tega nismo imeli. Oziroma so bili obremenjeni samo tiste parcele, katere so špekulativne. Torej, s tem odlokom bodo plačevali tudi tisti, ki so znotraj tega območja, to so kmetijska zemljišča, ki so posebej uporabljena za preživljanje. V tem primeru vemo, kdo je tukaj in v Bistrici točno vemo v našem sosedu, kdo je ta. No, predlagam, da med prvim in drugim branjem uvestimo uporabnike teh zemljišč, da se opredelijo, ali želijo kmetovati naprej, ali pa so seveda v tem se strinjajo, da je s tem odlokom, ki je bil že sprejet, tudi da ostane tako. Torej, posledice bodo nosili lastniki zemljišč, vkolikor, kot sem že povedal, ne bodo zemljišča, ki so opredeljena kot nezazidana in se želijo ukvarjati z kmetijstvom, prinesli razvoj nazaj v prejšnje stanje. Ne? Zato predlagam, da so vesti, ker še enkrat govorim, te lastnike v tem prvem in drugem branju, ne, o posledicem tega odloka. No, jaz bi predlagal, da občinski svet pa se lahko tudi odloči, da so zemljišča oziroma nezazidana stavbna zemljišča iz drugega člena in tretjega odstavka doda tudi površine, ki so namenjene kmetovanju. V tem členu govori, da so oproščene plačila športne objekte in drugih in za potrebe in tak naprej, tudi površine namenjene kmetovanju. Dodatne posledice za nezazidana stavba zemljišča, ne, pa se pripravlja
Zakon o množičnem vrednotenju nepremičnin, ki je seveda bil včeraj že v javni razpravi, in kaj se bo zgodilo nezazidanim zemljiščem, za nekajkrat se bo povečala vrednost posestva in tako dalje, vkolikor ne bo si sam tega uredil, ali si bo prenesel na prejšnje stanje, vkolikor bo pa tako obdržal kot je, bo se mu pač povečala vrednost v njegovo škodo, ki bo seveda moral iz tega naslova plačevati višji davek. Skratka, tu bi bilo zelo korektno iz strani občine, da jih obvesti, ni veliko teh, da se sami opozorijo kako in kaj. Druga pa je seveda ta odlok, ki je seveda popravljen, ne, ali je zdaj privlačen za občino, za nove vlagatelje in tak naprej, ali smo z ceno kakršno imamo, to je pa zdaj drugo vprašanje, ali imamo dovolj individualnih in gospodarskih objektov, ki so se skladno z tem odlokom, prejšnjim odlokom in zdaj popravljeni, so tudi kaj dodatnih zgrad, to bi prepustil drugim, da okoli tega kaj rečejo. Hvala lepa. Hvala lepa. Prosim, gospod Kermin. Lepo pozdravljeni. Glede na to, torej, da imamo odlok na novo, menim, da ne bi samo prevajali pa torej spreminjali lepotnih napak, ampak da bi to bil resen razmislek o tem, kaj nam v bistvu odlok o nadomestilu stavbnega zemljišča lahko prinaša. Že na odboru sem izpostavila gospodarsko dejavnost, torej del tudi torej zajema gospodarsko dejavnost v naši občini. Glede na vse statistike, ki jih imamo, torej nismo občina, ki bi privabljala oziroma ki bi bila zelo zanimiva za investitorje, za novo gospodarstvo, kajti vse statistični podatki kažejo, da se nam gospodarska dejavnost torej celo upada. Čeprav torej smo že na odboru slišali, da imamo, da je to nadomestilo najnižje, moramo resnično videti izračun, kajti nadomestilo je zelo povezano z opremljenostjo. In če imaš zelo nizko opremljenost, je običajno potem seveda nadomestilo tudi nizko. Torej enako kot govorimo, da imamo najnižji komunalni prispevek, čeprav imamo v bistvu najvišjega v Dravski dolini. In na podlagi torej vseh teh razmišljanj bi predlagala, da še enkrat vsi skupaj razmišljamo, ali ni morda zdaj priložnost, da gospodarsko dejavnost v občini torej ne dodatno obremenjujemo in ne nalagamo novih točk, ampak jo morda ali izenačimo ali celo razmislimo o tem, ali je to nadomestilo za naš občinski proračun sploh primerno, glede na to, da skoraj da na vsaki seji občane ali s komunalnim prispevkom ali z dvigom storitev cen odvajanja voda, čiščenja, torej in tega je kar naprej obremenjujemo, da bi pa res razmišljali, ali jih lahko tu po vzoru nekaterih občin, kot veste, nekatere občine nadomestila ne zaračunavajo, se jim nekako približamo in vsaj na ta način olajšamo del življenja. Hvala. Prosim, Odotanovič. No, sej, ravno zato, da bi se izognili nekaterim prenagljenim ocenam ali pa hipotezam, kak nekatere stvari stojijo, smo mi predlagali ta primerjalni izračun. In je v bistvu verjetno malo prehitro govoriti o tem, da imamo najvišji ali pa najmanjši, vseeno. Karkoli rečemo, ko bomo videli, kako je to, bomo lažje sklepali in se lažje odločili. Kar se pa tiče, veste, kolega Pras je izpostavil eno zadevo, ki zna biti zelo narodna, ja. Ampak treba pa je povedati resnici na ljubo, da se je postopek, ker to vse je vezano na občinski prostorski načrt, da se je ta postopek vlekel leta in leta, da je bilo zelo odprt, bom rekel, ljudje so sodelovali, so seveda, ker gre za njihovo posest, za status te njihove posesti in so aktivno sodelovali. Moram reči, da je bilo dosti več takšnih, ki, zakaj to govorim, ker sem delal na tem, in takrat, in smo se kar potegovali za te ljudi, da so obdržali toliko in toliko te kmetijske zemlje v zazidalnem območju, da tako rečem, ne, čist po domače. Ne, in to je bila želja teh ljudi v bistvu, ne, ki pa jih zna to, seveda, zdaj se pa strinjam, če bo ta zakon o nepremičninah sprejet, hudo udariti po žepu. Zdaj,
Zdaj, kaj v odloku lahko spremenimo, to se ja zdaj ne bi spuščal, mogoče do druge obravnave bi nekaj predloge bilo, pa bi treba videti, če kolega Francih je dal, če so izvedljivi za olajšave in podobne zadeve. Vse ostalo je pa vezano, vsaj po mojem mnenju, na spremembo občinskega prostorskega načrta, ki je pa dolgotrajen proces in je iluzorno zdaj pričakovati, da bi lahko v kratkem času nekoga pozvali, pa bi rekel, kaj bi on imel, pa kaj ne bi imel. Bi imel zemljo tam ali ne. Namreč, ker takih, ki so iz zazidalnega območja hoteli nazaj v kmetijsko, je bilo sila malo. Mislim, da bi jih lahko na prste dveh rok naštel, pa bi mi še kakaj prst ostal. Toliko smo to povedati. Hvala. Razprava je še bila. Prosim, gleda to, ste bili pozvani. Jaz bi pri vzhodu tam samo dopolnil, posebne replike jih ne bi bilo, ampak do sedaj niso čutili potrebe nekako, ker so dolga leta je bilo to nekako, smo jih pustili pri miru, če bi tako rekel. Zdaj tisti, ki so se ukvarjali direktno z kmetijstvom, vemo, kdo so ti tri ali štiri, koliko je vseljnice, ne? Tisti se niso posebej predelovati, ker nič ne košta, ali smo jih mi vsilili za to, da bo celo območje zazidano. Gre se pa za tiste parcele najbrž, ki so v spodnji selnici. Tisti pa ne čutijo potrebe, ker so imeli željo, da se, ker se posebej ne ukvarjajo s kmetijstvom, ampak so najbrž tudi zadovoljni, da so se parcele zgodile, mogoče kjeri posameznik. Ampak gre se za tiste zdaj, ki so kmetje, ki se s tem ukvarjajo. Tu je zelo sosed blizu, pa v Bistrici je sosed, ki se zagotovo s tem ukvarjajo zdaj. Ti prej ni imel potrebe, zdaj pa sveda, če ne bo obveščen, kaj se dogaja, pa bo neka druga zgodba, ker tokrat pa ga obremenimo direktno in ga bomo s tem odlokom. Torej bi bilo pošteno, da se zdaj ugotovi, kateri so pa tisti, bi bilo korektno ga obvestiti, da se ta odlok tako pripravlja, kako on na to gleda in seveda se lahko opredeli, kako se bo pač opredelil. Hvala lepa.